biologijo. Kot vodja strokovnega aktiva, učiteljic in učiteljev fizike, biologije in kemije spodbuja medpredmetno sodelovanje. V predmetno razvojni skupini za biologijo daje strokovne pobude in tvorno sodeluje pri razvoju predmeta. Sodeluje v mnogih projektih in razvojnih nalogah Zavoda Republike Slovenije za šolstvo, svoje znanje pa obogati tudi na usposabljanjih na mednarodnih posvetih. S predanim delom razvija zavedanje o pomenu znanja za posameznika in družbo, spodbuja vedoželjnost in motivira dijakinje in dijake za raziskovalno delo ter jih zelo uspešno pripravlja na tekmovanje. Znanstveni pristop postavlja v kontekst etike, vrednot in odgovornosti. Sonja Marušič je izjemna učiteljica in strokovna sodelavka, ki prispeva k uspešnemu razvoju in posodabljanju pouka. Iskrene čestitke. Profesor Danilo Pudgar je dobitnik zlatega občinskega priznanja za življenjsko delo na področju športa, ki ga podeljujeta Športna zveza Ajdovščine in Olimpijski komite Slovenije. V svoji bogati športni karieri se lahko pohvali številnimi izjemnimi dosežki, med katerimi izstopa zlasti udeležba na zimskih olimpijskih igrah leta 1972 v Sapporu, kjer je osvojil 8. mesto. Zelo uspešno je nastopal tudi na tekmah turneje treh dežel, kjer je slavil mladinski in članski konkurenci. Kasneje je vlogo profesionalnega športnika zamenjal za trenerstvo, kjer izstopa kot trener jugoslovanske reprezentance v nordijskih skokih, saj so se prav pod njegovim vodstvom naši orli vrnili s srebrnim odličjem zimskih olimpijskih iger v Calgaryju leta 1988. Zadnja leta deluje predvsem kot športni pedagog, mlade navdušuje z zdravim življenjskim slogom, ki ga sam zelo aktivno živi. Danilo Pudgar je športnik z dušo in srcem. Iskreno mu čestitamo, ker mu želimo novih uspehov pri nadaljnjem udejstvovanju. Ponosni smo, da imamo na šoli tako predane, strokovno podkovane ter inovativno usmerjene učitelje, zato jim izrekamo iskrene čestitke. Verjamemo, da bodo tudi v prihodnje tako uspešni. V čast čisto vsem profesorjem, ki nas ne učite samo teoretičnega znanja, temveč tudi življenja, bo dijakinja Petra Fajdiga pod mentorstvom profesorice Nataše Pratnik-Kobe zaigrala klavirsko skladbo.
pojdite se učiti, ja pa ti tudi, pa kaj misliš, da si izjema? Dej, gremo, dej, mama, no, vse se učimo. Ja, bohi revči, in kaj ste se danes naučili? Ja, da je šola pravzaprav življenje. Ja, res je, in da moramo znanje povezati s svojim vsakdanom. In sploh ni tako ločeno od življenja. Vsako znanje izvira iz naših vsakdanjih izkušenj. Iz plesa. Športa. Iz stremen po potovanju v tujino. In iz zbere šolskih zvoncev. Ja, šolski zvonci mi bez zmeraj stane spominu. E, mi so nekako pa sebi. Ja, in še ti res nimo. Dajmo se jih pa spomeni. In profesorjem na različnih področjih. Še enkrat čestitke vsem. Veste kaj, šola je v bistvu prav fajn. Sem ti rekla. Ja, spomnim se, koliko smo se res od srca nasmejali. Ja, dajmo, poglejmo si. Konca. Okay.
otroke. Resničnega življenja. Vloge bomo v svojih zasebnih življenjih in na pilonu odigrali tako, kot jih najbolje znamo. Poslavljamo se za obljubo, da vam ob letu ponovno pokažemo, kam nas je pot pripeljala. Preden pa se poslovimo, naj vam zaupam še, da si od ponedeljka do konca junija v Lokarjevi galeriji lahko gledate pregledno razstavo likovnih izdelkov sedanjih in bivših dijakov. Prav je, da se uspehov poveselimo skupaj in smo nanje ponosni. V svojem imenu in v imenu vseh nastopajočih vam želim lep preostanek dneva. Pete nazaj. Zaključno prireditev srednje šole Veno Pilo Najboljščina smo se oblikovali. Napovedovalca Sanja Perjančič in Maj Peter Papor. Erika Šemrum, Tana Cuder, Janja Bizer, Matej Blazon, Kristina Ljulaga, Kolona Rancula, Blaška Frančina, Maj Peter Papa, Leta Stelgar, Laura Kržič, Aliteja Širca. Mentorica gledališkega kluba, Maja Maris,
Nina Nagode, Dolores Nagode, Staša Benko in Laura Bratašek. Instrumentalna skupina, ter deklički pevski zbor srednje šole Veno Pino Najdovščina, pod mentorstvom Nataše Hrastnik-Kobe, Bojane Šalič-Podešva in Metke Jerek. Skupina GIS z mentoricama Urško Krečič in Metko Jerek. Dijakinje 3. D za zeleničarko Vlasto Vokar Lorenčič. Recitator francoskih pesmi Valentina Rupnik in Teja Kobal z mentorjem Samuelom Peršurom. Udeležnice mobilnosti Erasmus Plus, Aneja Čuk, Teja Jenko, Aliteja Širca, Kaja Vojska, Meta Strgar in Jana Rubel. Klaudija Ujčič. Petra Pediga. Tehniki Žiga Volk, Mika Polanc, David Štore, Simo Pavlič. Ob pomoči Lucijana Lemota in profesorici Beti Bratina ter Urške Kompara. In še stonski mojster Jure Perjančič. Ter profesorici Laura Bratašovec in Mateja Ceket-Todar, ki so oblikovali scenarij in režirali prireditev.